Ko sem bil še mlajši, pravzaprav še precej mulj, se dobro spominjam prihoda Hyundai Japoni. Tega se dobro spominjam predvsem zato, ker je sosed najprej kupil kombi limuzino, potem pa slab mesec zatem še limuzino. Tako ugodni so bili takrat tisti avtomobili. In so tudi morali biti, ker niso bili prav ničemer posebni, nikakor ne konkurenčni evropskim tekmecem. Še izgledali so bolj slabo. Danes Hyundai niso več poceni in nikakor ne izgledajo slabo. Takšen i40 pravzaprav zelo dobro. Še le diode, ki jih običajno ne maram, so ukrivili tako, da so mi sprejemljive. i40 pa ni samo lep, ampak je tudi precej dober. Evropskih tekmecev sicer ne prehiteva, jih pa povsem dohiteva in marsikomu zna povzročiti cmok v grlu. Celo na malenkost, kot je pregrado prtljažnikov, niso pozabili. Ta avtomobil je za Hyundai zelo pomemben, zato tudi znotraj trde cenene plastike ni. Okolje je prijetno in dobro sestavljeno, moti me le ta modra osvetlitev, ki je že malce preživeta, in škripanje tega vzvratnega ogledala, kar pa je verjetno muha testnega avtomobila. Ostalih pripomb nimam, pravzaprav lahko notranjost celo pohvalim, ker ponuja tudi številna odlagališča. Da je zadaj dovolj prostora, pa mi najbrž sploh ni treba posebej omenjati. Tega i40 poganja najmočnejši dizelski agregat v ponudbi, 1,7 litrski CRDI 100 kW. Včasih, ko smo razvajeni 120, 150 in več kilovatnimi motorji, se zdi kar malce podhranjena, hude krize ni. Za normalno vožnjo je povsem spodoben, malce se majhna prostornina poznale pri pospeševanjih, kjer ni tako suveren. Glede na to, da je i40 med bolj udobnimi predstavniki razreda, me to sploh ne moti, ker mu hitra vožnja tako ali tako sploh ne diši. Krmilni mehanizem ni med najbolj komunikativnimi in tudi ne vidim potrebe po tej tipki Sport, ki mimogrede ne spremeni veliko. Že sam samodejni 6-stopenjski menjalnik dovolj dobro sam predstavlja, v takšni kombinaciji pa mi je i40 na daljši poti povprečno porabil okrog 7 litrov. Bolj pomembno je, da za 26 oziroma s temi nekaj dodatki za 29.000 evrov dobite veliko avtomobila. Dobro izdelanega, prostornega, zelo simpatičnega, dokaj dobro motoriziranega in z dobrim samodejnim menjalnikom. In v takšni opremi stal tudi dobro opremljenega. Ne manjka veliko. Na zadku se celo skriva kamera, klima je dvopodročna, samodejni menjalnik ima funkcijo Auto Hold, ki poskrbi, da pred semaforjem avtomobil sam stoji, brez prestavljene ročice. USB vhod tega ključka sicer ni znal prebrati, a ga i40 tudi ima, ravno tako tempomat in še kopico ostale opreme. Še ena stvar me je navdušila, kako zelo lahkotno so vsa vrata. Tudi prtljažna. To bo gospodičnam sigurno najbolj všeč.